Aleluja, sveta, hvala tisto, če ko zmati, ko dojedo, ti smo freaking alien, ko se spomnil, da bom jaz delala video o zgodbah, creepy zgodbah iz mrtvišnja. Mrtvašnica. Ok. Take ideje, ljudi moji dragi, take ideje. Daj, tle dol bomo Instagram, tle bomo Instagram, pišite mi, to rabam, tudi tiske jaz videm in samo Jesus freaking Christ, ker ni težko najdeti true crime, ni težko najdeti velike stvari, ampak težko najdeti scary resnične stvari. Aleluja. Ja, resnične so, ne gre tukaj zdaj za neke duhove gor dol, mogoče tudi, mogoče kakšen drugemu, tretjemu delu, ampak zaenkrat gre za resnične grozljive stvari, ki so se zgodile. Top so, tako tako me čakam in pejmo video. Čaka vas 10 kratkih srhljivih zgodb in če vam bo všeč, bomo delali del 2, pa 3, pa 4, pa tako naprej. Prva kratka zgodba. 60-letnico so po hudi, hudi prometni nesreči pripeljali v mrtvašnico. Čelno je naletela na veliko drevo s hitrostjo 75 mil na uro, torej 140 km na uro, ker je pri nas to, da greš malo prehit po avtocesti. Obraz je bil popolnoma zmečkan. Po rentgenskem pregledu celega telesa so najdeli nekaj čudnega v možganah in ko so možgane pregledali, je bila ta čudna stvar njena šminka. In sam vzrok smrti posledično je bilo ličenje med vožnjo. Druga zgodba govori v EMT, to je Emergency Medical Technician. Ne bom prevajala sploh v slovenščino. On je imel dostop do kopice teh krajev in izkušen, kakor so mrtvašence in včasih so se tam tudi družili, kakor on opisuje. Ta stvar se je zgodila v mrtvašnici ob pokopališču Martina Lutarja, ne vem, kje to je. Zgodilo se je pa to, da so hengali ob enem truplu in to truplo se je nenadoma dvignalo v sedeč položaj. On pravi, da je bil bled, ni mogel k sebi priti, tudi jaz ne bi. Ampak pravi, da je pogledal tistega, ki se danes pokvarja s tem, kako se jim že reče, ne vem. In sem rekel, ja, to včasih počnejo. Dejansko, če koga zanima, to tehnično se dogaja, to je pa čist v praksi možno, ker je še toliko bolj scary. Tretje mesto imamo študenta medicine, ki pravi, da je včasih to vključevalo, jasno, tudi terensko delo in en dan so jih poslali na teren pobrati basically eno truplo, ko so ga mogli pa odpeljati v mrtvašnico. In ko so prišli v to stanovanje, je bilo truplo popolnoma že, ne razgrajeno, ampak predolg je bilo tam tekočina in van stega, te stvari grozno smrdijo. Iskreno nisem probala, ampak si lahko predstavljam približen, kako je, ker človek začne smrdeti. In ta človek je umrl sred poletja, najdel so ga po 3 tednih, tako da ni bilo prijetno. In ko so ga končno odpeljali v mrtvašnico, se je zgodila še nadaljno grozna stvar. In sicer, da so iz njega, iz vseh možnih končkov in odprtin prilezali ščurki in ličinke in vse možno. In to je bil on takrat priča in si lahko predstavlja, koliko freaking grozno mora to biti. To je taka stvar, ki niti slike ne moram tukaj prepeti. Problem pri tem človeku je bil tudi to, da je bil horder. Horderi so ljudje, to je bolezensko stanje, tako kot nek OCD, zelo, zelo močen, ker ne moreš stvari preč medati, ne moreš imeti pospravljeno, njih obratno v bistvu. In kopičaš vse, ki se ti zdi pomembno in tako, ki je on kopičil in kopičil tudi mačjo hrano, vse možno svinarijo in zato se je še več stvari tam zajedali in je pač... Četrta zgodba govori o tako imenovanem bloaterju. Zdaj pa tisti, ki danes mogoče delate v mrtvašnici, ali pa imate izkušnje, ali pa kako rečete osebi, ki po smrti, se pravi zaradi plinov teh še vedno diha, pa res mi zanima, kako se to sliši in to se je zgodilo v tem primeru, da so nekoga pripeljali noter, tudi je bil že nekaj časa mrtv in se začnejo te plini nabirati. In ta študent opisuje, koliko mi je bilo grozljivo, ker je slišal mrtvega človeka dihati. To očitno proizvajajo te plini, da se sliši isto kot dihanje. Ta fan tudi pove, da je najprej mislil, da ga zajebavajo drugi te mrličarji, ali kako se že reče, da je hočel prestrašiti, ker je slišal te zvoke, kada jih nekdo drug ali pa da jih oni proizvajajo, dokler ni gotovil, da je to normalen pojav. Pa pove še eno zgodbo, ki je tukaj v paketu. Je mogel odopremiti nekoga, ki se je ubil z strelom v glavo in glava je šla valjda na več strani in to ni bilo več ok. In družina se je takrat odločila, mi pa hočemo odprto krstovno. In ko so ga probali na vsak način skup zašiti in so jim še enkrat pokazali, ste prepričani, so rekli, ok, ja še vedno,
In potem, ko so dejansko imeli odprto krsto, on pove, da so jih potem tisti drugi člani, ki pa tega niso takrat odobrili ali pa potrdili, ker sploh niso vedeli, da se je človek hotel s pištolo ubiti, so pa jih hoteli njih tožiti. Mislim, ljudje. Ok, tale zdajle je on čisti nightmare fuel, tista goriva groznih sanj, tako da paste, ampak se je zgodil in sicer tako to zgodbo pripoveduje povedan, njegova mama imela kolega, ki je tok pa tok časa nazaj delal na grobovih v mrliških vescah. In očitno so imeli neke nočne izmene in je tam pa čez noč ležala ženska, ker to je pač normalno, da nekaj časa tam so, recimo 2 dni, da pridejo ljudje se posloviti. In je tam ležala in je bil on predpričan, da sliši stopanje. In se je odločil prijeti zraven preveriti, ker pač spet je mislil, da ga zajebavajo. In je pogumno zakorakal tja, da bo odgrno pregrnjalo, da bo pač videl, da je v zadnji nekdo, da se skriva, ali pa tam nekdo stoji, ki ga zajebava, ali pač nekaj. Ampak se mi to zgodil. To truplo ga je prijelo za roko. Zdaj si pa predstavljaj to, da te mrtva oseba zgrab za roko, po mojemu štrano, do konč življenja jaz bi jih imela. Vedno v teh primerih fascinira življenje teh ljudi, ki se zbudijo od mrtvih, kako se počutijo, pa kar naenkrat, če živeliš, da so te praktično, ne vem, napol popelili tam, kako pa živiš, a si vesela, si zabedirat, spoh ne vem. Ta je kratka, ampak od človeka v mrtvašnici je prihajal tapping noise, basically tak, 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 v žedu je, ali poskaj se pritožuješ. In ta človek se je odločil preveriti, kaj bi to lahko bilo, ker se je zvok ponovat so, to smo že ugotovili, ampak ta človek se je utopil in ker on je očitno sabo prinesel, je bil rak. V njemu je bil rak, takrat je bil pa je v tem zmrzovalniku ta človek in rak očitno takrat se je odločil, da ni več prijetno in toplo tam not in je začel šljacati skešči in... V sedmi točki imamo primer tega, kako so želeli eno truplo prideti iskati in ga odnesti v mrtvašnico. Problem pri tej ženskem telesu je bil, da je tam ležala 2 meseca. Ležala pa nikjer kol, ampak v vroči kleti sred poletja. Lahko si predstavljate, sicer vsa njena tekočina spet stekla je ven in se je v bistvu že upila v parket, tako da ni bilo veliko več tekočin v njej. Je bil pa problem, da je telo praktično razpadalo in ko so jo hoteli samo dvigati oziroma premakati, niso mogli, ker je baje razpadala kot razkuhan poran. In takrat naprej ta človek sovraž porana, ker tudi razumem, in so mogli po vrečkah odnesti, ker preprosto ni šlo v kosu. Ženska je naredila samomor, ne vem kako ni pisal, in takrat so jo prišli iskati in so počakali na nekega forenzika, da pride preveriti, kaj točno se je zgodilo, če je reči res samomor in vse to. In potem je ta fun dobil navodila, da jo upepeli v družine. In ko je dejansko dolgo to napravo, sem začela razmišljati, da v tebi mislila, da je živa skorela, ni to, je pa začel napolno pokat, eksplodiravati noter in si mislil, shit, nekaj sem pozabil, ker ni verjetno fajn niti za mašino, če ne drugega, nek pospeševalnik srca ali nekaj, sem že pozabil pač. Ampak sem res vse pregledal, čuden mu je bilo. In na koncu je tam not ostal samo, oziroma ostali so ostanki pištole. Gledam, videli se je, da je bila pri njej pištola in on se je sprašal, no, kje je ta ženska imela pištolo? Pogledal sem vse, vsak del njega telesa in bom jo prebil. Njena vagina. Nisem pregledal njena vagine. In ja, ženska iz neznanega razloga je tja noter skrila pištolo. Na 9. mestu je zgodba enega učitelja literature, ki se je nekaj časa ukvarjal tudi s tem, da je pobiral zgodbe upokojencev iz doma za ostarele. In na eni točki je prišel v kontakt za resnično zgodbo iz 1920. leta, ko sta 2 punci šle na šolski ples. Takrat se je to hodil še v kočijah in sta tudi šla v kočije, ampak je bila zima. In zdaj me zanima, koliko premalo se oblečeš, da na ta način umreš. Da v sede v kočiji do plesa zmrzneš, a si pijen, da ne čutiš, ne vem. V glavnem, zmrzena v tem položaju in pač fun fact je tukaj to, da so jo mogli najprej posedati pred kamin v mrtvašnici, da je to truplo sploh bilo ready, da se da v normalnem položaju za balmiranje, tako uno. In še zadnja, ki je kratka, ampak me je postavil v dvome glede mojega dragega Albusa. Albus, mac, da ti povem to zgodbo. En stric je bil, ki je imel mačke in ki je umrl,
so ti njegovi, a ti spiš? A spiš? Ko je umrl, so njegovi mucki pojedali njegov obraz. Meni je to, ja tako, tako so pojedali obraz, ampak samo obraz. Nič drugega, samo njegov obraz so pogledali, tako so ga pripeljali noter, je imel, tako ja, je imel čist pojeden obraz, vse ostalo cool, obraz je imel pa preč. Poglak. Prav, jaz če umrem, me boš basically pojedel, a ne? Fatel miš pojedel. Ok, dragi moji, to je to za danes. Me je bo ta video tako zabavno delati in brati te stvari. Sem zabavno, vse grozen, ampak... Jo! Radi se, mejte, pridni bote, Alien Mama out! Bye, bye!